Аля, а чого так поспіш, карі смішно? Najbrž veste, da se v Sloveniji trenutno odvija evropsko prvenstvo v futsalu. Mogoče tudi veste, da je Volkswagen njihov uradni mobilni partner in danes se nam je povabil, da sprobava njihovega e-golfa. Verjetno imate v družbi vsaj enega prijatelja, ki si je skozi življenje lastil že več generacij golfa in je van totalno zaljubljen. Če ste bili prej navajeni na bencinarja ali pa dizla, zdaj imate tle še čista elektrika. Naju tole vse skupaj precej zanima, tako da zdaj se greva s temle golfom zapelat, da vidimo, če je res elektrika prihodnost. Pa moja že zadnji cajt, a? Ja. Pa dajmo priznat, razen ekranov, ki se prežgejo, se tukaj ob ožigu v avto ne zgodi kaj dost. Nobenega posebenega zvoka, samo kakšen pisk in avto je dejansko vžgan in prva razlika, ki jo takoj čutiš, skozi zračnike začne pihati top v zrak. Če ste mislili, da so tile električni avti nevarni zaradi tišine, temu ni tak, v golfa so ugradili gumb, ki proizvaja zvok do 50 km na ura. In s tem opozarja ostale udeležence v prometu tudi v kakšnih mestnih vrvežih, da vas slučajno ne spregledajo. Uradna številka dosega tega e-golfa je tam nekje 300 km, v realnosti je pa od 200 do 250 zaradi teh vremenskih pogojev. Ja, danes, ko je zima in so temperature precej nizke, je to za baterijo precej neidealno, zato so rekli, da tam nekje 200 km bi bilo popolnoma realnih, če bi bila pa temperatura idealna, se pravi 20 stopinj, pol bi se dal pa iztisen tudi več. Je pa seveda vse odvisno tudi od vaše noge. Tale Golf ima različne vozne profile, od navadnega do tega B, ki imam zdaj v njem, kjer je moč rekuperacije močnejša. Ja, avto lahko vozimo v treh različnih načinih, se pravi Normal, Eco in Eco Plus. V Eco Plus je ta rekuperacija najmočnejša, to pa pomeni v bistvu namesto fizičnih brems avto uporablja elektromotor za zaviranje in s tem dejansko proizvaja elektriko, kar pa pomeni samo več dosega. Z menjalnikom pa lahko te stopnje rekuperacije reguliraš proči sam, v treh stopnjah. Ena stvar, ki je pa skupna vsem električnim avtom, je pa ogromen navor. In to že prničli. Tale občutek pospeš, kar je smešno. Pa vse do omejitve. Tega se pa res ne moreš naveličati, že v mestu je zabavno. Kakor sem že prej omenil, je v notranjosti občutek po golfu popoln. Velik zaslon tukaj, tudi tele novi digitalni merilniki, en kup enih dodatkov, lih tako ima ta avto, ogrevane sedeže, en kup enih pomagal, parkirne senzorje, še parkirno kamero ima. In to tisto ta lepo, ki se dvigne zadaj iz znaka. Novega e-golfa boste najlažje prepoznali po tehle sprednjih ledicah. To je glavna razlika, potem pa so še modri dodatki v sprednji maski in lučeh, ki se potem lepo tudi nadaljujejo skozi notranjost. Največjo razliko boste sigurno opazili v prtljažniku, kjer se vam bo ponavadi valjalo kar precej kablov. Sploh če imate že načrt, kje ga boste polnili, sigurno boste imeli nekaj s sabo. Bo ta v redu? Po moje, da bo. In prtljažni prostor sicer ni precej manjši od navadnega golfa, ampak vse pa pozna. Tle se nahaja v bistvu odprtina za polnjenje spodaj. Pod pokrovčkom pa je še za supercharger,
Kjerha v bistvu do 80% napolneš v 45 minutah. Kar je pa kar fino in ko vemo, da nikoli v bistvu se ne sprazne čist na nulo, je verjetno to še hitrej. Je pa tudi opcija, da noter avto sprogramiraš, da se polne takrat, ko sam želiš, čeprav je priklopen celo noč. Recimo, ko je pa cena elektrika. Tako, ja. Najna izkušnja z e-golfom se tukaj zaključuje. Če bi radi doživeli podobno stvar tudi vi, se lahko zapeljete do BTC-ja nasprot Merkurja, tukaj bojo do sobote in pa... V Stožce, pa še kakšnega dirkača, pa tudi tam srečete. Mi pa se vidimo v naslednjem vlogu.